ni takšno, kot se jo danes predstavlja. Res je, da je večina zadostovala, da je Demos izvolil prvo demokratično postavljeno vlado v Sloveniji, da je normalno prevzel izvršilno oblast, da je imel zakonodajno, išlo zakonodajno večino. Vendar pa se to ni zadoščalo za sprejetje nekaterih ključnih aktov, ki bi bilo potrebno sprejeti in ki so jih sprejeli vse ostale provincijske države. Veliko vprašanje je, koliko dejanske oblasti je sploh imel Demos. Spominjam se nekega dogodka par mesecev po volitvah, ko je takratni finančni minister Demos Trilari predlagal na nadzornem oziroma upravnem odboru, to se je še imenoval organ, takrat Ljubljanske banke, da bi pravzaprav, glede na to, da je vlada daleč največji delničar, bila takrat tiste banke, ki je bilo 100% lasti in da je bila ta banka totalno bankrotirana in bila odvisna od proračuna, da bi pravzaprav on moral biti predsednik tega nadzornega odbora, ker je itak za vse odgovoril. Nadzorni odbor je predsednik nadzornega odbora, ki je bil takrat izvedel gospod Herman Rigel, zelo velik problem in pod površina je bilo marsikaj, kar bi danes močno po današnjih standardih močno vplivalo na to, da bi tiste volitve sploh dobili neko prehodno oceno, da so bile fer in poštene, tudi ko je šlo za družbeno-politični zbor in za zbor občin. Da pa smo takrat to prve svobodne volitve v tem smislu, da se lahko kandidirali, da se stranke kandidirali in pozornost je bila usmerjena na to golovest, ne pa na tisto tehniko, ki se je marsikom tudi Demosom izdelal, ki je nekako vplivala na rezultat, absolutno. Ocene, želimo ocena tistih prvih volitev, je zelo različna za prvi krog in za nadalje. V prvem krogu, ko je šlo za izvolitev članov predsedstva in dveh zborov takratne skupščine, je Demos, če se vse sešteje, dejansko zmagal. Zmagal je tudi v drugem krogu volitev za zbor občin, ker ima zelo veliko večino, tam je dvokrožni večinski volilni sistem. Imel sem več kot 60 poslancev od 90-ih v tistem zboru. Sedaj pa je popolnoma izgubil v zboru Združenega dela in tudi v play-offu volitev za predsednika predsedstva je pred zmagal Bina Tuča. Če vse se štel, je dejansko veliko vprašanje in se upošteval, nekdo je na teh volitvah prepričljivo zmagal. Demos je prevzel tudi v percepciji javnega mnenja odgovornost, ni pa prevzel oblasti. Oblast je prevzel samo deloma in z veliko muko so se potem skozi procedure spravili tiste ključne odločitve, ki so omogočili osamosvojitev, pa še to samo s pomočjo ponovnega glasovanja na plebisciti. Niso pa bili omogočeni koraki nadaljne normalizacije oziroma demokratizacije, ki bi bili potrebni in ki so jih storili večini ostalih postkomunističnih držav. Kje smo danes potem? Niti te številke demokracije, ki sem jih prej citiral, niti drugo časopisje izpred 20-ih let, v teh analizah, kam bo šla Slovenija v tistih prvih volitvah, ni segalo ravno daleč. Nobeno od teh ocen ni možno prebrati, kje ne bila Slovenija čez 20 let, nihče se niste jim hvalili. Nihče ni razmišljal, da bo Slovenija čez 20 let v Evropski uniji in NATO. Vizije so bile izjemno kratkoročne, nekaj let naprej, in se so bile usmerjene v to, ali bo Slovenija v naslednjih letih išla iz Jugoslavije ali ne. Zaprav je bilo vse usmerjeno zgolj v to točko. Neka evropska perspektiva Slovenije se razen v kakšnih sloganih zaprav ni realno omenjena, ker je bila to tudi popolna iluzija. Najprej bo treba postati samostojno,
Potem se je zdelo, da bodo vsa vrata odprta. In dejansko se je to na nek način zgodilo. V 27 letih kot država naredila velike korake naprej. Kot država je bila Slovenija ali pa smo mi Slovenci izjemno uspešni v teh 20 letih. Katerekoli kriterije uporabiš, dobiš ven pozitivni izračun. Morda je bilo neke priložnosti, ki niso bile izkoriščene, ampak nobeno teh ni razdobiti. In ta del bilance je zagotovo pozitiven. Če podelimo del bilance za Slovenijo kot družbo, kot skupnost, pa pri mnogih točkah pridemo nazaj na izhodišče. Vidimo, da številne stvari, ki so bile opravljene, takoj po prvih sobotnih volitvah, pa bi morale biti. In se je takrat tudi vedelo, da morajo biti, se o tem pisalo, je to v programih in vizijah. Mi obstajalo tudi neko širše soglasje, da je treba to narediti preko takratnega demosa. Tudi veliko volivcev strank socialističnega samoupravljanja je pričakovalo neke spremembe v smeri normalizacije. In je bilo naklonjeno, v tistem prvem času. Se je zdelo samo po sebi umemo, da bodo nekih korakov prišlo. Vendar do tega ni prišlo zaradi rezultatov, kakršni so pač bili. In predvsem zaradi tega, ker pač demos svojega cilja ni dosegel. Po prvem krogu volitev se je še upalo, da bo tukaj dvotretjinska večina. Vendar je seveda kasneje ni bilo izkazalo se, da je celo navadna večina težko doseči, ko gre za res pomembne odločitve. Torej, kot družba, je za nami nek čas, kjer dejansko številne priložnosti niso izkoriščene, ni čas o tem vodu, da bi šel na nek daljši sprehod čez ne. Je ključni problem, ki ga imamo po 20 letih, je morda še večji, kot je bil 20 let nazaj, je to, da se pravzaprav ne ve pri nas, kaj je prav in kaj narobe. Da ni nekega stanja, v katerem bi se dalo to že na nek način na podlagi zdrave pameti jasno ločiti. In na tej osnovi tudi ravna. Jasno se še ločuje v pogovorih in v razmišljanjih nekaj v konsekvencah ravnanja. Tega se da ni. Takšnega stanja ne može popraviti. Nobenimi zakoni, če se načrtno, ki boji. Probamo je predgovornika, ki ste že omenjala, neko glede njegove v smislu oziroma obliki tega dejansko škandaloznega odlikovanja, državnega odlikovanja in zadnjem vrhovnemu šefu tajne politične policije v Sloveniji. Kogarkoli sem srečal v Evropi izven Slovenije, in je sprašal po teh rečeh, kako je možno, da je Ljubljana ob 20. obletnici padca Berlinskega zidu dobila Tito ulico, ali kako je možno, da je zadnji šef UDBA dobil glavno odlikovanje. Tega je nastalo ni garo pojasno. Ta dejstva ne gre v kontekst imidža, ki ga ima Slovenija kot pač neka dokaj hitra tranzicijska država, pa ki ga je imela. Vprašanje je dovedno, kako je možno, da je ravno Slovenija prešvercala toliko nostalgije o nekdanjih časih, s katerimi bi morala prelom pred 20 leti. Točno. Ne vem, če ti to zasluži aplavz, ker je to zelo tragično ugotovitev in mi je zaužal, da sem šel čez številne situacije, ki tudi jaz nisem znal pojasnil, kako je to možno. Da se mi zdi, da pri iskanju odgovorov na to vprašanje dejansko treba iti nazaj na izhodišče in videti, kaj so drugi naredili, pa nismo po teh 20 letih. In zdaj nas ta preteklo še vedno preganje. Včeraj dnevno časopis.